Pozdravljeni v današnjem navdihu, z vami sem danes Alja. Prejšnjo oddajo sem govorila o tem, prejšnjo svojo oddajo, o tem, da v polni luni pridejo tudi vsa potlačena čustva in težke misli seveda na površje. In danes bom nekako osvetlila, kaj se pravzaprav dogaja v našem telesu, fizičnem telesu, ko mi nekako skladiščimo svoja čustva, ko se ne soočamo z njimi in jih tudi ne sproščamo, ne predelamo. Vse, kar naredimo kdaj v življenju, kar razmišljamo, vse naše želje, vse, bom rekla, dogodki z drugimi, karkoli se nam dogaja, se skladišči v naših celicah tudi, a ne? Tako da, če mi doživljamo kakšne travme, če doživljamo kakšne globoke potlačitve, to nekje ostane. To so tiste energije, ki so v nas potlačene in v podzavesti ali na drug način pritiskajo na nas, se poskušajo nekako tudi izraziti. Pa tudi mi, a veste, če smo polni bolečih čustev, nekako odreagiramo z okolico in tudi na situacije skozi ta boleča čustva. Tako da telo ima popoln spomin, naše celice imajo popoln spomin in če se mi fizično počutimo slabo, prejšnjo oddajo sem omenila recimo, kako je razstrupitev organizma tudi s postenjem, že tisti prvi korak, da se mi v telesu boljše počutimo. Kljub temu pa marsikaj ostane. Ostane tisto, kar česa nismo predelali, česa nismo iz sebe nekako sprostili in tisto se dogaja v naši notranjosti naprej. In zanimivo je recimo, ko začnemo biti pozorni, recimo, ko se v našem telesu pojavljajo bolečine na različnih delih in ko mi začnemo biti pozorni, kaj je zadaj, dostkrat ugotovimo, da so zadaj neka določena boleča čustva, neke misli, neka prepričanja, ki nas obremenijo. Obremenijo nas v mislih, prek tega nas obremenijo v čustvih in če to nekako ne sproščamo dosti sproti, če se nalaga, nas sčasoma obremenijo tudi na fizičnem telesu. Poznate tisto neposredno reakcijo, če ste v tremi, če imate kakšno stvar, ki pred katero čutite tremo, a ne, mi, ki nastopamo pred kamerami, tudi kdaj čutimo seveda tremo in neposredno povezavo s tem, kaj se pravzaprav zgodi v našem prebavnem traktu, takrat, kadar smo mi obremenjeni. Ali smo zaprti, ali pa tekamo na stranišče, a ne. Potem recimo, če gremo od zgoraj navzdol nekako pogledati svoje telo, in recimo začnemo z glavo. Glavoboli pravzaprav so lahko različnega izvora. Pogosto so zadaj stresi, pogosto je zadaj to, da nas ali zunanje energije ali pa, bom rekla, nikoli niso samo zunanje energije. Veste, če imamo mi določene blokade, tiste težke energije iz okolja zavibrirajo s temi našimi blokadami in seveda se potem ta pritisk pomnoži. Če smo mi v stresu, če smo neprespani, če se nekako odrežemo od dobre energijske podpore, seveda lahko so glavoboli, so lahko glavoboli močni, a ne. Potem tudi kakšni občutki krivde, a veste, ali pa recimo presojanje, sodbe, vse to nekako v našem v mislih ustvarja napetost in če je dolgotrajna, pomeni seveda tudi lahko glavobole. Potem, če gremo naprej, niže dol pogledati sinusi. Sinus je ena taka čisto, bom rekla, mentalno-čustvena, čustveni razlog, ki je zadaj, je, da nam verjetno neka oseba, neka situacija gre na živce. In mi se hkrati ne izrazimo skozi to, kar čutimo. In če je to, da smo v kakšnem odnosu, v kakšni situaciji, v kakšni relaciji, da tako rečem, ki je dolgotrajna in nam gre dolgo časa na živce, mi pa nič v zvezi s to situacijo ne naredimo, se ta naša reakcija na to kaže tudi na fizični ravni in to recimo z vnetjem sinusov lahko. Zanimive so te stvari. Potem recimo zoboboli. Zelo tipična ena taka, bom rekla, mentalno-čustvena blokada ali ovira zadaj je, da se mi težko odločimo med dvema stvarema ali med več stvarmi, da smo neodločni. Da nekaj meljemo, nam ostane nekaj med zobmi, ampak ne speljemo stvari do konca. Takrat se lahko oglasijo tudi zoboboli.
Potem recimo, če gremo naprej na vzdol, napetosti v vratu. Vsi poznamo te napetosti v vratu, lahko so dolgotrajne, lahko so zelo, zelo neprijetne in nekako se tukaj noter pokaže tudi, a ne, vrat, grlo, to je predel grlene čakre, da bodi si enih stvari ne izrečemo, da recimo se ne znamo postaviti zase, da nismo nekako v svoji resnici, a ne, da molčimo o stvarih ali da se nekako ustvarjalno ne znamo izražati. Pomeni pa tudi lahko, da mi imamo težave z odpuščanjem. Ali je to sebi ali pa drugim ljudem. A ne? Tako da, kadar imate tukaj bolečine, poglejte, kaj je lahko zadej. Vsaka bolečina nam pravzaprav sporoča, da smo mi v konfliktu sami sabo glede določene stvari. Ali je to glede sebe, glede drugih, glede situacije. Nekaj je, a veste, telo nam vedno nekaj sporoča in vedno sporoča neko resnico. Tako da fizične bolečine so pravzaprav odsev tega, kar mi razmišljamo in posledično, kaj mi tudi čutimo. Tako da, če so težave z vratom, grlom, je smiselno se vprašati, kaj mi pravzaprav držimo v sebi, če se ne povemo, pa tudi, a veste, pravimo, se nam je nekdo spravil za vrat, a ne, nam visi na vratu. A veste, tukaj se tudi že z rameni nekako povezuje, da mi prevzemamo odgovornost tudi za druge ljudi, da pretežka bremena nosimo, hkrati, da imamo občutek, sploh tale zgornji del hrbtenice, hrbta to pokaže, mišice hrbta in ramen, da nimamo ene prave opore v drugih ljudeh, da ni neke, bom rekla, čustvene podpore in pa tudi, da se mogoče ne čutimo dosti ljubljeni. Sploh ta zgornji del, ki pokriva tudi srčna čakra, a ne? Če smo mi v žalosti, če smo v žalovanju, če smo v obžalovanju tudi ali drugih težkih občutkih, a ne? Se dolgotrajna ta težka občutki in čustva, če nič ne naredimo v zvezi s tem, pokažejo tudi na fizičnih, v fizičnih obliki fizičnih bolečin. Tako da, kadar čutite pritisk okoli v prstnem košu, če čutite, kot da vas srce boli, kot rečemo tako, lahko, da so mišice v zadnjem delu zakrčene, a ne? Kar je lahko posledica tudi našega, bom rekla, ne zdravega življenjskega sloga, lahko pa resnično so uskladiščena težka čustva, kot sem že prej omenila, žalost, obžalovanje, potem tudi kakšen določen, bom rekla, strah ali pa karkoli drugega. In ko se vi nekako začutite v bolečini, seveda prva reakcija je, da se bolečini upremo. To je čisto, bom rekla, taka refleksna reakcija. Če pa mi zavedanjem nekako zasledujemo bolečino, da jo opazimo in začutimo, kaj je zadaj, pa začnemo dobivati tudi dobre povratne informacije, kaj se pravzaprav v naši notranjosti dogaja. Potem, če gremo naprej do navzdol, se pravi mišice želodca. Mišice želodca, kadar imamo s želodcem težave, se mi nekak ne znamo soočiti s svojimi čustvi in ponavadi so to tista težka čustva. In a veste, eno močnih čustev je tudi jeza. A ne, kadar nam gre kislina navzgor, mi imamo jedke misli. A ne, kislina jedko, se pravi, lahko tudi strupene misli, lahko je tukaj jeza, lahko je tu močan strah, lahko so tukaj skladiščene različne fobije, to bom tudi potem omenila, kateri so glavni razlogi, da se ta dolgotrajne mišične napetosti in bolečine razvijajo. No in potem, če gremo recimo srednji del hrbta pogledati, pogosto je nekako, sta skupaj, nastopajo te bolečine ali težave, bom rekla, v želočnem delu in hrbtnem delu, da se mi nekako ne počutimo dosti dobre, da se počutimo nevarno, da ne čutimo ene varnosti in ene, bom rekla, opore v lastni moči. Potem, če gremo še niže, a veste, to je res zanimivo, kako se skladiščijo različna čustva v različnih delih telesa, kaj nam pravzaprav določene napetosti ali celo bolečine lahko sporočajo. Spodnji del, se pravi medenica, potem mišice okrog spodnega dela hrbta, potem tudi tale trebušne mišice in seveda tudi organi, tukaj je skladišče naših čustev na veliko, da tako rečem. In če mi čustva skladiščimo, potlačimo, se z njimi ne soočimo, pa jih nekako
pometamo pod preprogo, se sčasoma v našem trebuhu se sorta lahko nabere. In če imate bolečino v spodnjem delu hrbtenice, hrbta, je lahko, da imate težave glede sprejemanja obilja, težave finančne z denarjem, tako ali drugače, a ne, ker spodnji del, se pravi tudi naše korenine, to so naši temelji, to je naš občutek varnosti. In če nimamo enega pravega občutka varnosti, se to lahko začne dolgotrajno izražati tudi v različnih bolečinah ali napetosti. Sploh recimo predel zadnjice, predel proti trtici navzdol, tukaj noter so skladiščeni naši strahovi. A veste, jaz sem pred leti imela večjo pač nezgodo, poškodovala si precej hrbtenico in razvila neko tako obrambno držo, kot mi je rekel tisti terapeut, ki me je zdravil več kot eno leto. In diagnoze so bile slabe, da ne bom mogla več normalno hoditi in podobne stvari. In seveda se je v meni začel razvijati strah in poleg tega ta občutek, da me meče nazaj, je bil zelo fizičen. In to je trajalo skoraj 5 let in lahko si predstavljate, koliko poleg tega, da sem jaz razvila različne obrambne drže, s tem seveda povzročala napetosti v različnih delih telesa, v mišicah, se je skladišče v tem spodnjem delu križa, se pravi hrbtenice v križu, v teh mišicah močan strah. In ko sem jaz to šla skozi terapije ozaveščati, zakaj me tle vedno nekaj boli, zakaj ni tle neke stabilnosti prave, sem ugotovila, da je tle noter pravzaprav skladiščeno ogromno strahu. Strahu pred tem, da res nikoli več ne bom hodila, strahu pred tem, kako bom jaz naravnost, če me hoče nazaj metati. Veste, to so tiste travme, ki se lahko uskladiščijo, razvije se pravi poleg te primarnega vzroka, kar je lahko čista ena fizična poškodba, se potem, če se to ne sanira dobro ali pa če je to dolgotrajen proces, kakor je bilo pri meni recimo, se s časom razvija tudi različne strahove, anksioznosti, tudi fobije. In dobro se je s tem soočiti, ker potem lahko nekaj tudi s tem naredimo. Tako da, kar vam želim tudi povedati, ni vedno tisto, kar se čuti fizično, že začetek neke bolezni. Ampak so lahko tu notri različna težka čustva ujeta, strahovi, se pravi tudi kritiziranje samega sebe in druga, občutki krivde, občutki, da ne moramo nekomu ali nečemu odpustiti, spustiti iz svojega sistema. Marsikaj je lahko v našem telesu shranjeno in če mi telesu prisluhnemo, tudi dobimo odgovore. Potem, če gremo recimo naprej, stegna so tudi močan pokazatelj, notranji stran stegen, če imamo mi bolečine, napetosti v tem delu, nekako se mi težko sprostimo v družbi, se počutimo ogrožene, nekako smo v pozoru pred tem, da bi se radi umaknili. Medtem ko zunanji del stegen kaže tudi na naše nepotrpežljivost na nek način, a ne, vzkipljivost in tako naprej. Potem recimo kolena, trda kolena, boleča kolena, tukaj je, vam bodo rekli psihologi, vam bodo rekli tudi drugi terapeuti, tisti ljudje, ki se ukvarjajo z vzročno posledičnimi stvarmi, se pravi povezavami med čustvi, mislimi in telesom, bodo rekli, da tukaj je mogoče treba pogledati, kaj naš mali ego tako forsira, kje smo nepopustljivi, kje se ne znamo prilagajati, ne? Da malo popustimo in to in bomo videli, da se bo ena večja prožnost tudi v kolenih pokazala. Gležnji nekako izražajo, da imamo premalo neke radosti v svojem življenju, premalo zadovoljstva, čutimo strupene misli, vse kar nekako skladiščimo vse, s čimer nismo zadovoljni, se tudi v gležnjih in tudi v stopalih pokaže. Potem, da omenim še komolce. Komolce, če jih imamo zakrčene, če imamo občutek, da so boleči, mi nekako ne znamo sprejemati in dajati, je tukaj lahko eno veliko neravnovesje, ali znamo samo sprejemati, manj dajati, ali bolj dajati, manj sprejemati. Nekako ne znamo prideti nasproti ljudem, se držimo nazaj. A ne? Dlani seveda pomenijo tudi sprejemanje in dajanje in če imamo težave s tem, tudi tle prej poglejmo. Dostkrat, ko delam terapije, se recimo tudi pokaže, da človek ima zakrčeno ali pa boleče levo-desno
dlan, da nečesa ne more spustiti od sebe. Vzroki so resnično lahko različni. Zdaj, kako si pomagamo? Več o tem bom jaz govorila potem tudi v naslednji oddaji, pokazala tehnike, kako se mi sproščamo na različne načine, napetosti v telesu, težka čustva, negativna prepričanja in drugo. Ampak v tej oddaji naj se dotaknem tega, da je smiselno, da se z bolečino soočimo. Potem, kaj je smiselno, da ne presojamo določena čustva, ki pridajo ven, ko se mi z bolečino začnemo soočati, pridajo vzroki za nastanek bolečine tudi ven. In da mi tega ne presojemo, da enostavno sprejmemo. A veste, tudi recimo, če se mi fizično poškodujemo, ne gremo mi mrcvariti rane, ampak jo poskušamo sanirati, poskušamo odnegovati. Tako da, če se kje deli naše notranjosti kričijo, se izražajo, so v stiski, poglejmo tja, poglejmo, zakaj so v stiski, kaj so vzroki in potem bomo tudi našli načine, kako to odpraviti, lažje. Dobre tehnike so, o katerih bom več govorila v prihodnji oddaji, dihalne tehnike. Z dihanjem mi resnično lahko naredimo razliko tudi pri bolečinah. Če mi ne bežimo od bolečine, če se ji ne upiramo, ampak se potapljamo v bolečino s kontroliranim zavestnim dihanjem, se bolečina, veste, ko ten prostor odpre, začne izražati svojo zgodbo, mi gremo globlje in globlje in pridemo na koncu tudi do tistega prostora, to delam jaz tudi v terapijah z ljudmi, kjer bolečina ni več. In potem mi nekako v energijah objamemo bolečino, se pravi svetlobo, ki nas podpira, in tukaj omenjam tudi dihanje svetlobe, vse te boleče dele, dokler se ti boleči deli ne sprostijo. In hkrati spodaj mi lahko iz več strani v energijah objamemo bolečino, svetlobo in jo začnemo negovati, da bolečina počasi razvodeni. A veste? Ker sem bila jaz recimo pred leti na neki operaciji in smo dobili po operaciji protibolečinske tablete. In jaz se spomnim v bolnici tisto prvo, ko sem pojedla, sem se počutila, da se mi bo v glavi, mislim, zelo ni bilo v redu v glavi in sem se jaz odločila, da bom pač okrevala brez protibolečinskih tablet. Se pogovorila s telesom, globoko dihala, ni bilo enostavno, ampak lažje mi je bilo prepustiti se tej bolečini, ki pa je s časoma, ko se jaz nisem upirala, tudi nekako se postala globlja v tem smislu, da ni bila več ostra. Ampak se je začelo neko negovanje, jaz sem te bolečine čisto v redu lahko na koncu prestajala in se odpovedala vsem tistim, bom rekla, tabletam, ki mi niso dobro dele tem protibolečinskim. Če imamo mi, kar hočem povedati, lepo komunikacijo s svojim telesom, če se z njim pogovarjamo, bomo dobivali odgovore in pričakujte, da odgovori so lahko prav neposredni. Recimo boste dobili odgovor, premaj spiš, zato te glava boli. Ali pa boste dobili odgovor, napačno se prehranjuješ, zato te želodec boli. Ali pa boste dobili odgovor, komu moraš odpustiti, še vedno si jezen na svojega prijatelja, pogovor se z njim. A veste, marsikaj bo prišlo, če boste vi imeli aktivno odnos tudi do svojih napetosti v telesu in tudi do svojih bolečin. To, kar sem zdaj omenila, globoko dihanje in pa seveda tudi druge tehnike, so tudi del tehnik, ki jih uporabljam jaz in pa tudi druge naše terapevtke pri različnih delavnicah. Tako da ste vabljeni tudi, če začutite, da se je tudi v vašem fizičnem telesu uskladiščilo veliko težkih čustev, da se je uskladiščilo marsikaj, čemor vi ne pridete nekako do dna, da se v tem pomladanskem času odločite tudi za kakšno delavnico čiščenja čustev, da se prečistijo odnosi z različnimi ljudmi, da vi osvetlite pravzaprav svoj energijski sistem iz različnih zornih kotov in s pravimi tehnikami tudi že začenjate globinsko čiščenje, zdravljenje, celjenje. 3900 in pa telo je današnje geslo in današnja podpora, kamor vi pošljete SMS, torej na 3900, da se naredi čiščenje tistih težkih čustev, vsega, kar je v vaših energijah se
pospravlja, uskladišča, da se s tem, ko se to prečisti, izboljša pretok življenjske energije in da se da močna podpora, se aktivira za negovanje vaših energij, vašega fizičnega telesa. 09 077 85 pa je številka, kamor vi pokličete, če bi želeli, da se delo s terapevtko dela neposredno. To je nekako vse. V prihodnji oddaji pa bom predstavljala določene tehnike, kako mi sproščamo svoje fizično telo in tudi druga energijska telesa. Lep dan želim, nasvidenje.